sej, seveda. Tam pa je, ne? Ja, izvolite. Marko. Dobro večer, Nik Marko. Vesel, da sem danes tukaj. Je bilo zelo težko priti pravočasno, ampak sem tukaj. Tone, veliko je tega, ki si ti zdaj prebral v tej tvoji poeziji Dom, tazga, ki me identificira s teboj. Predvsem, da sem ti pa hvaležen, da si se spomnil, recimo, učiteljice Anice Šebrov. To je bila ena gospa, ki je, bom rekel, za nas vse naredila. Da smo ostali Slovenci. Vem, da je hodila iz službe zelo utrujena, ampak je v petek pripravila ves material za sobotno šolo. Iz svojega lastnega denarja. Samo to, prosim. Hvala lepa. Hvala lepa. Hvala. Verjamem, da bo še veliko priložnosti za pogovor tudi po koncu, ampak da se poslovimo na pravilen način ali pa na najlepši možen način, tudi kot seveda povabilo k branju. Bi še enkrat dal na koncu besedo gospe Barbarice in prav lepo že zdaj zahvalo za zelo lepo, ali kako bi rekel, ne moramo reči lepo branje, ampak za zelo natančno branje. In pa seveda Tonetu. Hkrati pa bi rad še enkrat res izrazil res svoje veliko veselje, da smo danes tukaj in da lahko prazujemo novo, prav posebno knjigo in da se lahko v duhu povezujemo. To, kar je Tone povedal, je res za cel svet ključnega pomena v tem trenutku, za našo relativno zelo malo skupnost, majhno skupnost, ne malo majhno, pa seveda toliko bolj pomembno, da najdevamo tiste skupne točke, ki nas povezujejo in ki nas delajo vse skupaj ljudi. In mislim, da je to Tonetovo sporočilo pravzaprav tako človeško kot pesniško sporočilo. Zato še enkrat, preden se poslovimo s poezijo, hvala vsem vam, da ste danes prišli in seveda v prvi vrsti čestitke in hvala Tonetu, da je zaupal Beletrini in da smo skupaj prišli do res čudovite knjige. Hvala lepa. Jezik. List, na katerega nabiram drobtine po sledeh v neznano, v neizgovorjeno in nerazumljivo večnost, v brezčasje namenjeno pravičnim, v srce skrivnosti, ki je ne razumem, a v bobnenju čutim jezik, ki omogočaš, da to molim in zapisujem, v času, ki me ne razume, a me morda sluti, v veku, ki me menda črti ali pomiluje, v uri, ki me ne prenaša in me morda bere. List pred hipom zloma, predvidenega reda, v silosu vsak dana, jezik mojega spočetja, hrani, lomi, še daruj telo besede, razodetja. Mir. Je mir v zeleni, pokošeni travi. Je molk v negibnih listih češnje. Je pesem v trkanju deževnih kapelj, spokojnost v namočeni dobravi. Kar gledam, je uvid nedosegljivega onstranstva. Kar vidim v sebi, le protipodoba ogledala. Veter skozi pore mokre kože vstopa kot slutnja v temno noč nemirne duše. Ni žarka, ni topline, ni svetlobe, ni zvezd na oboku mojega vesolja. Na čelu kot rezilo ostra
hladna dlan jesenskih sap. Naj beli mraz zareže križ v tvoj črni mrak. Zbirko pa zaključuje pesem Hašem. Hašem je judovsko božje ime, ki poudarja podobo Boga, ki je Bog odnosa, stika. Potem pa še par besed, ki so povezani, da jih boste razumeli. Hevel, kot sem povedal, nečimrnost, nesmisel, istočasno pa tudi pomeni dih, ki tisto edino, kar ločuje mrtve od živih. Prareka, obilje, simha pa veselje, praznovanje, ki se doživi samo v skupnosti. O neimenovani, o večno vzvišeni, o mali in najbližji, o pok, o čelo, čelo vsega, kar bedi in bije. Tvoj pogled sije napomije mojega korita, jasni, razgalja, ureja, spaja, me v tem hipu ustvarja, obnavlja, kar me določa, kar me odrešuje pozabe, zamolklega brez dna, ker se me ti zavedaš, ker me držiš, nikakor ne na dlani, ampak na čelu, v mislih, v hotenju volje, v pišu svojega duha, ki kakor veter s pola čisti, slani, očiščuje, belo barva skrite kote moje duše, me prenavlja, me vsak hip ponovno ustvarja, me z gotovostjo navdaja. Prijetna kretnja tvoje roke, ki božat zna, kakor perut metulja, me gleda in me hoče ogovoriti, ko ga bo vznemirjenost pustila, ko bo sebičnost v meni utihnila in pokleknila. Dolgo si vabil, a se nisem odzval, ker nisem verjel, da je šlo tudi zame, da si tudi mene hotel odrešiti usodne končnosti, večne pozabe. A prišel je večer in za njim prvi dan, ko sem obrnil korak. Po tvoji zamisli je zasijala megla v mojem svetu. Nič drugega ni bilo v njem, le vid jemajoča svetloba v zavesti, žar prizanesljivosti in usmiljenja, ker si tako očetovsko hotel, ker si potem materinsko hrepenel. Zdaj vem, nisem izgubljeni paglavec v zelenem bajarju Hevelja. Eden med mnogimi, vendar edinstven zate. Sem tvoj najdeni otrok, za katerega čuvaš najdragocenejšo doto, skrivnost odnosa, večnost v pogovoru, prihodnost skupnosti, polnost osebe, duh, dušo, telo. Ti si prareka, simha, sreča, obilje, ožilje morja, ki se ne napolni. Vsak potok je od izvira v njem. Vse od izvira je vsak tok njegov.